To je zgodba o državi. To je zgodba o skupnosti. To je zgodba o pogumu. To je zgodba o ljubezni. To je zgodba o nasilju. To je zgodba o zaščiti. V socialnem varstvu. To je zgodba o užitku. Pravo na abortus, dok uvjeti ne budu takvi, da do abortusa ne mora da dođe. Če moški ne ceni ženske kot človeka, se lahko zgodi, da je tudi on kot partner ne bolj zanimiv. Kar pogumno, kar pogumno! Durant des années, des ans.